Takole, pa se končuje ta moja dva tedna s Canon EOS M3 brez zrcalnim fotoaparatom. So rekli, naj nekaj nepozabnega naredim, pa sem se odločil, da bom šel na mesto službo, raj na Šmarno goro, pa da vidimo, kako to zgleda. Za vse tiste, ki pa bi radi imeli nov Canon EOS M3, pejte na Facebook stran Canon Slovenija, hashtag nepozabno. Torej, kaj lahko povem o Canonu EOS M3? Meni se zdi odličen fotoaparat. Glede na to, da sem navajen DSLR-ju, se mi zdi tole zelo primerna zamenjava za... Predvsem sem pa presenečen na tem, kako kvalitetna fotografija dela. Glede na to, da bo tale cel video posnet s tem fotoaparatom, me prav zanima, kako bo izpadel v primerjavi z ostalimi, ki jih zdaj uporabljam. Vsej lažji je s tem fotoaparatom, ki je tukaj lahek, kot pa dobijemo okrog rame par kil DSLR opreme. Zasopljen, ampak bo šlo še kvar 100 metrov, bom na Šmarni. Prav je, da če ne pozvoniš, potem nisi bil na Šmarni gor. Torej, dajmo pozvoniti. Nekako 25 minut sem porabil, da sem prišel na Šmarno goro. Me pa veseli, da sem si vzel danes prost dan, ker to bo res hashtag nepozabno. In v bistvu sem vesel, da sem testiral Canon EOS M3 in gotovo, da je zelo uporabna zadeva. Mejhan, spraviš ga vsako torbico, izmenljiv objektivi, baterija zdrži zelo dober, predvsem pa dela zelo dobre fotografije in še lepše videoposnetke. Cel tale video je posnet s Canon EOS M3.